Hvala, videla sem, da sem pa boljša od njih. Še na začetku malo presenečna. Tako da je bilo tisto treba nadoknaditi. Vidim, da se je bilo vse vložno, da vse sem zmedla to. In hvala pa tisto, da se to splača. Tako da se vrnem v Ipon in sve pogledanje. Ampak mi smo vzeli to pač kot dober trening pred drugim tekom za Budimpešto. Drugo mesto, second place. Vse je do te prikazal dobre borbe, je domača publika, vsak nekaj počakuje od tebe. In zmagovalo. Jaz sem se potrudila, no in to je bilo rezultat. Zdaj se prvi ne more govoriti, ker mi smo ta teden še trenirali. Na polno nismo nič spuščali manj tempa, to bomo šele zdaj ta teden. Ker nam v bistvu ta tekma ni bila tako pomembna, spravim, zdaj smo bolj kot trening, še pa tako tekma.